Iščete magistrski študijski program, ki vam bo podal raznolike kompetence in znanja o delovanju medijev na enem mestu? Si želite pri svojem delu uporabljati sodobna, računalniško podprta orodja za ustvarjanje medijskih in vizualnih vsebin? Potem je magistrski študij medijskih komunikacij na Feri prava izbira. Pozdravljeni! Sem Suzana Žilič-Fišer, predstojnica Inštituta za medijske komunikacije na Fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru. Magistrski študijski program medijske komunikacije ponuja znanja za poklice na širšem področju medijske in kreativne industrije. V dveh letih do diplomskega študija ponujamo znanja iz različnih disciplin. Posegamo na področje družboslovja, humanistike, umetnosti in tehnike. Študenti poglabljajo temeljna znanja in pridobivajo nova, praktična znanja, ki jim odpirajo vrata v pester svet medijske in kreativne industrije. Pri predmetih, ki so večinoma izbirni, pridobite znanja z področja komunikologije, oglaševanja in odnosov z javnostmi, grafičnega oblikovanja, vizualnega komuniciranja, fotografije, televizijske in videoprodukcije, audio in videotehnologije, računalniške animacije, razvoja spletnih rešitev in še mnogo drugih. Takšen način organizacije študijskega programa vam omogoča, da predmete izbirate tudi na drugih smereh na Feri ali Univerzi v Mariboru. Medijske organizacije in oglaševalske agencije potrebujejo ustvarjalne posameznike, z raznolikimi znanji, pester predmetnih medijskih komunikacij pa predstavlja razumevanje mnogih vlog, ki jih industrija potrebuje. Magistrski študijski program medijskih komunikacij na Feri omogoča prepoznavanje in razvijanje mnogih talentov, ki jih nosite s seboj. Obenem pa ponuja znanja za profesionalno delo v medijskem in kreativnem okolju. V pedagoškem in projektnem delu boste lahko razvijali odkrite in skrite talente, ki vas bodo popeljali na želeno poklicno pot. Vem, da se zavedate, da je izbira podiplomskega študija in s tem karierne poti pomembna prelomnica v življenju. Zato tudi verjamem, da želite na institucijo, ki ima tradicijo in ponuja inovativna znanja. Verjamem, da želite atraktivno kariero, za katero pa potrebujete kakovostna znanja in ustrezne kompetence. Vabljeni na podiplomski študijski program medijske komunikacije na Feri.